Odpadke iz Zaloga povozi v Kostak. Topliški grb podelili Roku Majerju. Tamburaški večer v Vinici mednarodno obarvan. Lepo pozdravljeni. V teh dneh minevata dve leti od uničujočega požara na območju nekdanje opekarne v Zalogu v tedanjem obratu za zbiranje in predelavo odpadkov ekosistemi. Po dveh letih kaže, da se stvari vendarle premikajo. Krški Kostak je namreč dobil posel za odvoz odpadkov nastalih po požaru. Poglejmo. Še je živ spomin na četrtkovo vroče popoldne pred dvema letoma, ko se je črn dim začel valiti nad bližnjo zaloško okolico. Eden od sosedov pogorišča je takrat povedal. To je v bistvu zgledalo tako, da ko sem bil noter v kleti, je prišel dim noter v hišo, skočil sem ven, seveda sem mislil spet, ne, ker to je že četrti požar v roku 4 let, poklical 112, ne, pol pa, ki je začela sapa pihati, seveda avtomobile umikati. Potem, ko so bližnji prebivalci in v civilni iniciativi Zalog Loke vse skozi opozarjali na škodljive učinke pogorišča, je, kot je videti, zdaj vendarle zaznati korak naprej. Kot je povedal vodja sektorja za ravnanje s surovinami v Kostaku Primož Gabrič, so do posla prišli zaradi svojih referenc. Gre za relativno problematične odpadke, čeprav ne nevarne odpadke, ki pa potrebujejo ustrezne rešitve za energetsko izrabo v tujini. Z odvozom v obdelavo mora Kostak končati v 3 mesecih od pridobitve soglasja za čezmejno pošiljanje odpadkov, so nam sporočili z Ministrstva za okolje in prostor. Kostak mora odpeljati in dati v obdelavo približno 7500 ton odpadkov. Pogodbena vrednost odvoza in predelave teh odpadkov pa znaša dober 1 625 000 evrov z davkom. V Kostaku se navedenega časovnega okvira ne bojijo, pravi Gabrič. Kostak je v preteklih 3-4 letih na račun velikih vlaganj v to področje in na račun dobrega sodelovanja z partnerji v tujini na tem področju prišel do precejšnjih kapacitet, do precejšnjih izvoznih dovoljenj, zato je lahko te rešitve ponudil. Prevozov ne bodo izvajali sami, ampak s pogodbenimi partnerji, vendar ne z navadnimi transportnimi tovornjaki, temveč specialnimi vozili. To se pravi, vsi podizvajalci, ki jih bomo v zvezi z tem to sanacijo uporabljali, že delajo za nas in so dejansko že pretekle dve leti polno zaseden in se tako kot mi tudi z nami naprej razvijajo. Odpadke naj bi začeli odvažati še ta mesec. Na današnji dan leta 1998 je Državni zbor Republike Slovenije sprejel zakon, s katerim so Dolenjske Toplice postale občina. Na včerajšnji slavnostni seji občinskega sveta so podelili grb občine. Prejel ga je Rok Majer, ki je s svojim odločnim posredovanjem pomagal rešiti življenje. Lanskega septembra je Majer, sicer policist kriminalist, uspešno oživil Ota Nemaniča, ki ni kazal znakov življenja. Od takrat dalje sta dobra prijatelja. To se spomenim vsak dan, dobesedno. Največkrat pa takrat, ko vidim Otota, ko se srečamo. Ne? Ampak sem pa vesel, da je še zmeraj med nami. Ne? Ko prideš v trenutki, ali si živ ali pa nisi. Ne? In pol od septembra do danes sem kar nekaj lepih trenutkov doživel. Spoznaš, da je življenje lepo, da imaš prijateljev. Glede na okoliščine in sicer oddaljenosti reševalnega vozila približno 10 minut vožnje in odzivnosti, bi Oto Nemanič brez strokovne pomoči in pravočasnega oživljanja strani Roka Majerja lahko utrpel trajne poškodbe možganov oziroma tudi umrl. Mi je všeč, da občina ceni, da če nekdo nekaj dobrega naredi, da je zato tudi pohvaljen oziroma nagrajen. Predvsem je pa to znak, da delam dobro in upam, da bom še naprej lahko pomagal ljudem. Ustrezno je odreagiral, torej je takoj gospoda potegnil iz avtomobila ven, ga začel oživljati, medtem je poklical tudi 112, mislim, da je poslal nekoga pod defibrilator, kakorkoli že, rešil je življenje temu gospodu. V občini Dolenjske Toplice so sicer sredi zelo plodnega investicijskega obdobja. Glavni izzivi pri nas sigurno je ureditev prometne situacije v jedru Dolenjskih Toplic. Načrtujemo, prva faza obvoznice gradnja že poteka, sledita še 2 fazi. Na nek način lahko ocenjujem, da morda v prihodnih 5-6 letih bi res dobili kvalitetno obvoznico jedra Dolenjskih Toplic.
Takrat bi lahko zaprli tranzitni promet skozi jedro kraja, med drugim pa želijo kmalu rešiti še vprašanje tamkajšnje osnovne šole in vrtca ter zgraditi športno dvorano. Na slavnostni seji pa se je župan Volk predstavil tudi v vlogi pevca. Sestavni del topliškega občinskega praznika je tudi topliška noč, prireditev, na kateri z različnimi dejavnostmi, sejmom, povorko društev, parado avtomobilov, delavnicami za najmlajše in večerno glasbeno zabavo poskrbijo za okuse vseh generacij. Že popoldne so središče Dolenjskih Toplic zasedli ustvarjalci in predelovalci, ki so se predstavili s svojimi izdelki in pridelki na sejmu domače in umetnostne obrti. Smo domačini in tukaj moramo biti. In če se danes predstavljajo vsi ostali tukaj, ki pridejo iz širom cele Slovenije, prav, da je nekdo tukaj tudi kaj domačin. No. Se pravi, med, vse vrste medu, ki ga je letošnjega, nekaj je še lanskega. Nedaleč stran je ob domači vinski kapljici vabil topliški lonec s kulinaričnim predihom domačem lokalne hrane za vsak okus. Smo pa pripravili danes na stojnici žlikrofe z divjačinskim ragujem. Žlikrofi so dejansko idrijski. To je v bistvu malo slovenske in pa divjačina, ki je iz Kočevskih gozdov. Tudi da se predstavljamo malo slovenske nacionalnosti, slovenske jedi. Tudi pražen krompir, ki so ga pripravljali gosti iz Mokronoga na topliški noči, ne manjka. Že tamle mi je zadišal, sem rekla, tukaj je sigurno pražen krompir. In res je bil, pa še zelo je dober. Ja, čebulca mora biti, pa ocvirki, pa krompir, ne? Boljši kot doma. Jasno. Ker mi ga ni bilo treba delati. V domačem društvu podeželskih žena pa so poskrbeli za sladke pregrehe v obliki drobnega peciva. Imamo pa tudi svojo knjigico, ko smo izdale dele že drugo knjigo receptov, preizkušenih receptov. In tale knjigica je bolj na teh mokah, rečemo, ne sam na beli moki, na ajdovi moki. Tudi najmlajšim ni bilo dolg čas, s svojimi vragolijami jih je namreč zabaval čarodej Toni. Kaj si pa ti šel delati? Lej, pa ti si šel delati že na uletne okraske, ali kaj? Pa zdaj še ni novo leto, no. Popodansko dogajanje se je stopnjevalo s parado avtomobilov starodobnikov in povorkov v občini delujočih društev. Letos se predstavlja 20 društev, v njej pa je hodilo okoli 350 članov teh društev. Najštevičnejše društvo je bilo kulturno-umetniško društvo, pa društvo upokojencev in pa društvo podeželskih žena, tam okoli 30 članov v povorki. No, kljub temu, da seveda je članov samega društva pa bistveno več. Letošnja topliška noč je bila že 21. po vrsti, njeni snovalci pa tudi za drugo leto napovedujejo pester spored z morebitnimi novostmi. V topliške pa Kostanjeviški noči. Prislovično najmanjše slovensko mesto, Kostanjevica na Krki, je bilo ves minuli konec tedna v objemu norčavega dogajanja in prešernega vzdušja. Tradicionalna Kostanjeviška noč je s pestrim zabavnim programom, namreč na znano prizorišče ob sotočju Krke in Studene, vnovič privabila veliko množico obiskovalcev. Dvodnevna prireditev je za zvrhano mero zabave z znanimi glasbenimi imeni poskrbela že v petek, sobotno dogajanje pa so tradicionalno začeli s povorko domače in gostujočih godb. Razpoloženje obiskovalcev, ki so se na prizorišču iz minute v minuto zbirali v vse večjem številu, je še posebej razumel skupen nastop vseh godbenic in godbenikov. Veseli nas, da je letos se udeležil tudi orkester iz Dobrepola. Sodeloval je tudi Šilternej. Veseli pa nas, da nas je bilo zdaj tukaj 100 približno godbenikov skupaj z novomeškimi mažoretami, ki z nami sodeluje že približno 10 let. O poskočnih ritmih glasbe in po taktirko energične Mateje Bogolin Klemenčič so, medtem ko so jih navdušeno spremljali starši, vidno uživali tudi najmlajši. Prav vse je na koncu čakalo še sladko presenečenje, ki je otrokom seveda vedno v slast.
Doživetje romantike, plesa in glasbe pod zvezdami, kot tudi pravijo Kostanjeviške noči, je bilo v polnem razmahu, vse več tudi zabave in druženja željnih. Smo domačini in smo vsa leta prisotni. To je pripadnost kraju, če se kaj dogaja in tako je prav, da se domačini tega udeležimo. Pa kar je fajn. Nisem bil nikoli še prvi zdaj. Super. Zaradi tega, ker je to nekak naša tradicija, nekak vsak let pridemo. No. Ful ljudi pride, pa tak, ne vem, zanimivo je. Pa s kolegi se dobimo, pa ne vem, skupaj smo tle. Ja, to je že tradicija, že na Kostanjeviško noč, pa ja moramo prideti. Ne? Pa še vnuka imamo danes sabo, tako da se že on vaja v te našo tradicijo. Ful mi je všeč, ker plešajo otroci, pa veliko stvari se prodaja, tudi so skorna pena, pa kosobnje meti. Kostanjeviška noč, ki poteka pod okriljem etnološkega društva Preforcenhaus, se ponaša z eno najdaljših tradicij zabavnih poletnih noči. Tam v 50-ih letih so ribiči pripravili državno prvenstvo v lovu rib s plovcem. In pripravili so res tako čarobno noč. To so bili okrašeni čovni, okrašeni z lampioni. To je bila res taka posebna noč, ki pa se je kasneje, se pravi, preimenovala v Beneško noč. Danes pa se imenuje Kostanjeviška noč. Katere vrhunec predstavlja soj tisočerih lučk in spust okrašenih čovnov z godbeniškim splavom na čelu? Če sta bila lani zgolj dva, pa se je tokrat za glavno nagrado potegovalo kar 10 lepo okrašenih čovnov. Na koncu so se zmage iskreno veselile vinogradnice od Skus. Lahko rečem, da smo prvič se sploh odločili, da bi šle. To je v enem tednu nastalo in smo rekli, gremo probat, ne? Ampak na zadnje smo zmagali, tako da super, zelo smo veseli. Nad vse veselo je bilo seveda tudi v nadaljevanju. Za nekatere gotovo tudi dozore, kot se glasi znan vzklik Kostanjeviške noči. Člani športno-turističnega društva Vinica so tudi letos popestrili počitniški utrip v domačem kraju s tradicionalno tridnevno prireditvijo Poletje v Vinici, prepleteno s športom, kulturo in zabavnimi igrami. Osrednji del prireditve pa je bil mednarodno obarvan tamburaški večer, ki so ga že 7. leto zapored pripravili viniški tamburaši, ki že 20 let delujejo in nizajo uspehe doma in v tujini kot samostojna sekcija tamkajšnjega kulturno-umetniškega društva Oton Župančič. Najbolj ponosni smo na nagrado iz festivala v Kratovu v Makedoniji, kjer smo bili proglašeni kot najboljši tamburaški orkester. Ker so v minulih letih spletli veliko prijateljstev s tamburaši iz različnih držav, vsako leto nekatere med njimi, tokrat iz Slovenije, Hrvaške ter Bosne in Hercegovine, povabijo na malo drugačen tamburaški večer v domačem kraju. V bistvu to je ena od redkih takih prireditev, kjer je tamburica v prvem planu. V bistvu je to veselica na enem takim malo kulturnem, malo bolj kulturnem nivoju. In to je zelo pozitivno, ker ljudje spoznavajo, da se tudi lahko ob tamburici lahko zabavajo. Pravi Damir Zajc, tamburaški zanesenjak in strokovnjak, ki že skoraj 20 let sodeluje z viniškimi tamburaši. Poleg vsega tega, kar viniški tamburaši počnejo in prispevajo k slovenski tamburaški glasbi in k utripu svojega kraja, naredijo tudi za mednarodno sodelovanje, za popularizacijo tega inštrumenta. Med njihovimi tamburaškimi prijatelji so tudi člani mestnega tamburaškega orkestra iz Banja Luke, ki sodi med najboljše tamburaške orkestre v tem delu Evrope. Kot pravijo, v Vinico vedno radi pridejo. I onda se zaista osjećamo kao kod kuće. Evo, treći put smo u Vinici, već znamo sve tajne uličice prolaze do plaže i od plaže do grada. Kafa je odlična, krem šnite su savršene. Tamburica, ki ima zelo dolgo tradicijo v Vinici, torej povezuje ljudi, tudi narode, in prispeva k turistični promociji Vinice. Povezuje pa tudi krajane, ki so vedno radi igrali na tamburico. Generacije pred nami so, mi zdaj nadaljujemo, pa mladek imamo naprej in tudi upamo, da bo tako ostalo, da v Vinici tamburaštvo bo še naprej živelo. Pa ne le tamburaštvo. Upajo, da bo živela in se razvijala tudi prireditev Poletje v Vinici, ki se je dobro prijela med turisti in domačini, dodaja predsednik tamkajšnjega športno-turističnega društva.
Nekako namreč tudi po teh socialnih omrežjih vidimo, da ljudje sprašujejo po tej prireditvi, kdaj se bo dogajalo, kako, tako da mislim, da je kar uspešno, je nekako zaživelo in da smo, na tako prireditev lahko ponosni in jo z veseljem prirejamo iz leta v leto. Še ostajamo v Beli krajini. Včerajšnje neurje je spet pustilo svoje sledi. Tokrat ni klestila toča, je pa veter podiral drevesa in odkrival strehe. Nevihta ni prizanesla niti gasilcem. Močan vrtinčas veter je odkril streho na gasilskem domu prostovoljnega gasilskega društva Gradac, ki je pred enim mesecem praznovalo svojo 130-letnico in ob tej priložnosti prenovilo gasilski dom in okolico. V neurju sta bila poškodovana tudi objekt poleg doma in zaščitna ograja športnega igrišča. Škoda je velika, poškodovanih pa na srečo ni bilo. To so bile ponedeljkove novice. Hvala za pozornost in nasvidenje spet jutri.